The more you approve of your own decisions in life, the less you feel the need to have them approved by others. Pa, zdaj to še vse povedal. Če ne drugega, se že to splača, prije že zaradi bombonov. Res so dobri. Vam dobrodošli nazaj, še en kolesarski čvek. Danes je z mano spet Jure Mahle, ki je pred kratkim sprobil tale naš nišbajk, pa njegovi dve hčerki v bistvu tudi obede tekmujeta, so tudi one zdaj testirale. Tako da bo o tem govorila. Glih je tudi dobil novo Dogmo F, tako da pol na koncu predstava še v bistvu ta njegov kolok, ko ga je sestavil, je neki special kosov gor, tako da bo ziher zanimiv za pogledati. Zdaj pa moram še, v bistvu akcije so se začele na naši spletni strani za Spring Fall kolekcijo, pa še kaj drugega, tako da če kdorkoli potrebuje kaj za tale termin, ki zdajle prihaja, kaj tak vreme od, ne vem, 10 stopinj pa gor, pejte pogledat, je nekaj zanimivih, predvsem pa za ženske je še kar nekaj kosov ostal, ki so zdaj kar orang znižani. Evo pa da omenim še 80%, ki gledate videe, se še ni subscribali, se pravi, niste se še naročili na kanal, pa ful pomaga tudi, če všečkate, za vas je zastonj, nam pa pač pomaga, da smo bolj vidni na YouTubu, tako da vsi, ki ste to naredili, najlepša hvala, zdaj pa uživite v podcastu. Čau. Enačkva, najprej pokomentirala še Lombardijo ali sploh ni nič za komentirati? So že pred štartom vedeli, kako bo večina ljudi, ne? Ne, dirka je bila res dobra, ne? Bilo je kar nekaj konkurence, zdaj Roglič pač ni mogel iti, ne? Eni so pričakovali, da se bo ta še našla mečka med sabo, ampak mislim, da je Renko lepo na koncu povedal, da je tekmoval za drugo mesto, tako da je bila spet pač taka premoč, da je res dober. Jaz sem poslušal, kaj je Brunel, ki ima neke pač te insiderske, pa on prečekira vse te Strava segmente itd. In je bilo najboljše, se to ne vem, sem ti že včeraj rekel. Na treningu, ne? Ja, ki je trek ekipa šla kar dosti na polno gor v ta klanc, tedaj daje pa vse svoje Strava, pač vse treninge daje na Stravo in so že tam videli, da ne morajo prideti v tem cajtu, ki ga je on na treningu dosegel gor in pač ja, so že kar hitro vedeli, tako da je itak je odpeljal spet živune cifre, ki je na Eurošportu, ki so ga zali na te vate. 380 se mi zdi. Mislim, da pod 350, 360 ni bilo, ni nikoli kazalo, tako da ja. Mi smo se glih eno grupo imamo, smo se pogovarjali, ne? Pa kolega napiše, ne, no fantje, povejte, kaj bo zdaj. Vlolik se mi zdi, da je na 60, 55 do cilja. In je glih Sivako prevzel, ne. Vajti, ta zaden, ne. Seko, jako, ta potegnil pa ta dej šel, pa Res je bilo tako da sploh ni težko več napovedati, kaj bo naredil. Res da preseneča tisto do cilja, ki je bilo na svetovnem, je bilo res. Ampak je mislil, da bo šel kdo zraven, pa da bo se razpletal kaj tazga, da bo šlo 5-6, pa pol, ne, naslednja krog spet novo. Svetovno se mi zdi, da pozabljamo, da tudi Remko je par let nazaj, ki je bil svetovni prvak, je odpeljal pač divji, pač je isto skočil, ne, 60 tako do cilja, pa je šel, pol je Van der Poel je zelo podoben. Še prej Filip tudi, da niso že tako razdalje, ampak so vse je bilo kar nekaj takih, ne, ker svetovno zaradi tega kroga je toliko selektivno, da pol, ker so, mislim, se mogoče vsak kolesar pri sebi, sej, pustimo, itak je bil najboljši, pač kle nimamo kaj za reči, ampak ker ljudje trpimo, ne, ješ ti v klanc gor, pa ti en reče, no zdaj pa še 10% boljš, ja, se mogoče bo šlo lahko, pač rekreativci gremo lahko, ne vem, 15 sekund mogoče, profi to lahko držijo, ne vem, 2 minute. In tudi Belgijci, ki so to probali, ne vem, koliko jih je bilo, 15 minut so probavali, pa so odpadali, so tako, sam sebe so uničili. Tolčeš muhe, a veš. In pač valjda, da ni noben mogel, ker tam je bil tudi skozi je bil mal ta false flat, ne, skozi je bilo mal gor in ko si ti gotov tudi, ne vem,
Ljubljančani kleka poznamo dolino Besence, tam, ko greš malo gor, pa če ti veš, da se lahko max voziš 35, moraš držati pa 40, ja, kaj bo šel, 500 metrov, pa aj čava, ne. Tudi pač in je bil pač leto boljši. Pa 100 kilometrov sen za sabo, ne. Ja, vse mislim, vse je videl, se na koncu, 25 do cilja, ne, se mu je izraz, jaz njega še nisem videl, da je imel, pač tudi takrat, kaj je, ne vem, na turu lanka je odpadal, pa to ni imel nikoli take face. Tam, kaj na 36 sekund, pa se, zdaj pa že malo, to, ampak pa, ko sem videl spet naslednji krog čez tiste klance, ki ga je pohodil, so je, ko dober je šlo. Ne, vsakamo čast. Pa tam, veš, ko so, preden je šel, ne, moš vedeti, da tam je bil full hud tempo, tako mi še Roglič je pokril, recimo zraven je potegnil, tam je bil tempo ekstremen, ne. In so bili vsi veseli, da se je malo ustavili. Tisti trenutek je pa on šel, malo so se pogledali, malo prezgodaj se ga bo zabil, ali kakorkoli, ne bo zdržal. Pa pa zelo hiter jasen, pa še kabitratnik spredi, da to pa glih ni v redu, ne. Pa so šli pa prehiter, so pa sami sebe uničali, ne. Čeprav je imel kar srečo tudi, da je Sivakov z njemu delal, ne. Če Sivakov tam ne bi z njemu delal. Kakorkoli je pomagal, je bilo dosti, ne. Ni sicer ful, ampak ga mi smo ga malo čakali. Ampak ne, to je, samo malo za veterja, 500 metrov, kar face peješ vse. On je minutko tam, pa je mu je rekel, dej, še malo zdržal, mi je pol še minuto. Tako da ne, se mu je dobro išlo, pa vsaka čas pismo. Taka sezona, kaj je to po moje novo videli v najnem življenju, težko verjamem, da bo še kakšna taka. Se to, kar Slovenci doživljamo zadnje, ne vem, koliko 5 let zdaj, je itak noro. Pač, smo govorili o Roglič, zdaj 88 zmakne, 12 let karijere trenutno, ne. On je pa v 6 letih, pa že ti si je bilo za nas nekaj neverjetnega. On je pa zdaj to v pol krajšem času isto naredil. Ne za nas je, če gledaš, kjer Italijan je pa na zadnje to dosegel, ali pa Španc, ali pa Francos. Pač to, kar imamo mi zdaj, lahko sam bravo. Ne, to je res. To je to. Enač, kva, greva mi da kar na bajk. Imel si ga koliko, 14 dni? Ja, dober teden, ja. Ok, 14 dni, rečo. 10 dni nima veze. 4krat sem se pelil, naredil sem enih 300 kilometrov. Ok. Punce so pa tudi naredili, 4 treninge po moje. Najprej moram še povedati, da z Juretom so že kar neki podobne robe vozila kdaj, pa mislim, da imava skoraj vedno, bova rekla, da v 50% se strinja, v 50% pa ne, zaradi tega sem hotel, da on sproba bajk, zato da pa tako, rad vidim, da niso vsi zadovoljni, da se dobi tudi kakšen negativen komentar. Jaz vem, kako se kolo voz. Je pa vedno dobro dobiti ta občutek, ker ti si tudi, pač prej si oren kolesaru, zdaj pa v bistvu si tudi vsak let na kolesu delaš na okrog 10,000 na let. Rečemo 8, ja. Ja, ok. Tako da imaš nek občutek za kolo in tako tudi menaš kolesa dosti in pač zaradi tega mi je pač tvoje mnenje, pa tudi po mojem vsem, ki poslušajo, bo zanimivno. Tako da, zdaj te bom pa pustil, da poveš, kako se ti zdi, kaj je minus, kaj je plus. Kot sem rekel, 4krat sem se pelil, cirka 300 kilometrov. Zdaj, kot sam kolo, pač oblika, kako je pobarvan, je, ne vem, meni in 90% ljudem, ki sem se pelil, zelo zanimiv pa lep, ne. Pač tistih 10 so rekli, šit, kakšna barva, to pa nikoli ne bi imel, ne. Ampak, glede na to, da so večinoma rekli, da je lep, je to že veliko na kolesu, ne. Pa sama sestava kolesa, recimo v te gradi 2 gor, ki delati, kot do res, recimo, jaz ne vidim neke velike razlike, no. Balanca, krmilo je ful dobro zasnovan, vsod se lepo drži. Sedaš itak Bergor, ki ga skozi vozam, edin ni bil tapiciran, to mene, mičken drsim na njemu. Obroči te, ki so, kako se imenujejo? Niš Silk Road 5.5 so te. Ful dobri, no, tudi zelo dobri obroči. Se pravim, prvi dan, ko sem se pelil, se je kakva kolo leti, ne, lahak, hrib, tako, vse je bilo ful dobro. Sem ti še pohvalil, ne, da je vse dobro. Ta drugič, ko sem šel, smo mi že našli rundo, smo tam iz Peščenika že malo leteli, cirka 60-65, ne. Tam sem občutil, da je kolo še vedno ostal lahak, da
da nima stik se ščiščem, tako kot bi šel recimo z enim manjšim avtom 200 ali pa z enim višjega cenovnega. Tako, ampak še vedno tisti, ki se zna voziti s kolesom, dirka zaradi tega ne bo počasnejši ali pa karkoli. Ampak tako rata mečken nemiren, no, pri veliki hitrosti. To je mogoče tisti, ki spremljate. Jaz to zelo velikrat rečem za kolo, kot je, ne vem, Dogma F, pa pol BMC Team Machine R, pa Time Machine. Pač to, ko se spuščaš dol, to gre res, to je kot vlak na terencah. Pač to ga daš miren, tudi pri 60 na uro, ko se nagneš v vink. Pač, in pa so pa kakšna kolesa, ki so pa tako... Živje, no? Mogoče že kar podivjana mal, podivjan konj, ki ga daš nekam, pa prehiter skoč. Ker drugi so taki tako. Pač kukar, da si v uno, ki padeš pri matrici, ki padeš v cono in se ti zdi vse, da je vse lahkotno. Pa so pa kakšni, ki so pa mal taki živčni pod nogami. Recimo serpentine so bile v redu, tam, ko nima take hitrosti. Ne? Vse, mislim, tudi nasplošno, vse v redu. Prav, to je tista malenkost, ki sem drug dan opazil, ko smo šli zelo hiter. Ne? Pa potem, ko smo še vračali recimo iz Kranja po Winterbojskega jezera po desni strani, se pravi nazaj, tam je zelo slaba cesta, recimo tam. Ampak da je spet, tudi te feltne obroči so zelo trdi. Ali pa ne vem, če je bilo, da mislim, da na 4 bare pa pol, ti si imel na 5 pa pol, je bilo sploh trdo, ne. Tam sem občutil, da je mogoče malo premalo absorbira lukne. Zelo, kolo je res resno. Tako da razlika med kakšno Dogmo pa veš, res je samo v tem, da mičkam bolj lukne požira, pa pri veliki hitrosti bolj miren. Drugače pa kolo ostalo pa zelo primerljivo. Okay. Zdaj ne vem, kako bo po 5 letih, tudi karbon en rata mehkejši, en je po 5 letih še vedno kanov. A pa Kolnago tudi ti veš, kjer karbon uporabljajo? Ne. Za Pinarello vem. Torajka Pinarello, čeprav zdaj ima že novega nekaj. Ja, Pinarello ima zdaj neki... Čeprav Gusto isto uporablja, ne, Torajko. Ja, pa sej, Toraj je neka znamka karbona, pa imaš pa ti različne tipe. 1100 ima isto kot Pinarello, ima tudi Gusto, ne, recimo. Pa je okay. Se drugače pelati s kolesa, ne. Tako da ni vse v kateri karbon je, ne, mora biti verjetno tudi. Mislim, moraš zaradi, ko bi rekel, te plasti karbona uporabiti, ker ta najbolj najlažje je narediti kolo z okroglimi cevmi, bolj, ko imaš ti ostre robove, težje te plasti, ko bi rekel, da nimaš preveč plasti, se pravi, da ni pol pretežek, pa da nimaš premalo plasti, da pol lahko poč, ker na ostrih robovih je to pač najtežje doseči, tako sem se spomnil iz enega mitinga. To je trdota, tista številka, ne? 1100. Ja, uno je, koliko je trpeže. Ja, zdaj, če je, tako si rekel, da je v krogu, je tudi najmanj trta, ne, mora biti. Pač bolj kaj ostre robe, bolj je trdo, bolj je... Tako. Pa je še tako, da ožje, kaj je cev načeloma, pride bolj udoben. Se pravi, več, kaj je načeloma bolj trd. Se pravi, če gledamo v kroglih. Zato kakšni orankrejs kolesa, ne, ali pa zelo trda v bottom bracket, v gonilnem ležaju, v sprednjem delu, imajo doskrat zelo ozko sedežno, zaradi tega, da tam malo dušijo. Zdaj, koliko je to pol, koliko se pozna, neki se zihara. Ne. Ampak, ja. No pa sestavljen. Ker sem se pelil, mislim, vse stvari delali res tako, kot morajo, tako da kolo tudi pohvali tismo, ki ga je sestavljal. Zdaj ne vem, kdo ga je, res je dobro sestavljen kolo. Ja, Mirsat. Dobro si sestavil. Pa sem en dan ga dal tudi od mojih hčerke fantu za probat. On dirka za Adrio Mobil, starejši mladinc. Brne 1600 vatov, se mi zdi tako. Ker in je tudi ful pohvalil, no, kolo, zdaj ima Focusa iz Alkota, sicer 4 leta starega. Rekel, da je neprimerljivo boljši kolon. Okay. Tako da zdaj, se pravi, mogo bi feltne da tiste gor, da bi vse isto primerjal. Ampak tako, ko sem rekel, prvi občutek tudi meni je bil zelo hiter. Ne? Tudi, ko sem šel iz V4S-a na tega, se rekel, ne bom mogli rekel, da je tako hitrejši, ampak res je hiter. Ne sem pri V4S-u tam pri temu tvojemu, če bi dal ti te obroče gor, bi bila po moje zelo velika razlika. Ker v obročih je unih, a veš, to je 300 gramov je skoraj razlike, samo v obročih. Ne, v klanc sigurno gre s temi obroči, ki jih imaš ti gor boljš, ne, to je sigurno. Je pa res, da te res obroči občutek ti dajo ful več udobnosti, tako mogoče občutek, da si počasnej, bi mogel
na isti klanci, iste vate, pa bi pol videl razliko. Mogoče občutek, da je tak. Mogoče pa runi večji brzini dobiš ta Moment, občutek bolj, to, kar sem prej govoril za Dogma F pa BMC, da si bolj k poterancah, da se vozaš, da je bolj... Mogoče mogo samo vroče dati na tega, pa probat, ne vem. Zdaj imam bore gor, pa se spet čist drugače pele, ne, kad res, ne. Se va šla še na tvoj kolo, ampak to Dogmo si že zvagal? Ne. Aj bo kle zvagal? Ne vem. Nimam še spimpane, tako da to je bilo sam sestavljeno. Kako, kavžo pa še gor? Ne vem, malo šrafe zamenjati, pa košarce za bidone, pa... Temu se reče šminker, sam to na note, sam ne. Ko te videli kolo, kako je sestavljen, mislim, da je tako, da par stvari se strinjam, da je bilo v redu, če se jih zamena, to, kar si najprej omenil, se pravi košarce za bidon, ampak vse ostalo, kar pa je, je pa zelo... Dobar, sedaš je, tano odberka monokok. Tako da še tisti, ki hočeš sedež, kaj slišati o tonomu, bo šla pol par koleso čez. Daj mi še povej, a je še kaj tazga, ne vem, mogoče za kakšnega kolesarja bi ti rekel, zdaj, ko si se pelil za Niš, kakšen mu bi ga svetoval, kakšen mu ga ne bi, kaj lahko ljudje pričakujejo mogoče od kolesa, no, tako, da povzameva to. Zdaj, kakšna je sploh cena kolesa, no, to mi še poje, da je... Ja, z Ultegro je 6200. Ja. To je glih nek više srednji razred, no. Ja. Vse pravim, za nekoga, ki dirka, je to kar malo drag kolo, no, tako. Ok. Zdaj, kaj pa vem. Mislim, sam se unika dirkajo se, ki pa, mislim, kakšen kolo pa ti dobiš za 5 jurjev ali pa 4? Pač ti mogoče gledaš... Jaz kot gledam, kukar je dober kolo, super, ampak glede cene, pa kaj pa vem, se pravim, če primerjamo V4 RS, je V4 RS dražji, ne? Zelo teglo redna cena, ne? Če pa V4 primerjamo, bi pa mogel se pelati s tistim, da vidim, to je pač na razred nižji kolo, ne, tudi. Je pa napravim Gusto, to je pa definitivno boljši kolo, no, tako da Gusto pa ne vem, koliko pride tak, enega Jurija manj pa moje. Gusto vem, da so cenejši. Gusto je zihceni. Mislim, jaz bi rekel tako, ne vem, tiska hoče imeti rekreativc lep kolo, pa mu je škoda dati za en Pinarello, je Niš, tak lep šmikerski kolo. No sej, jih to imen... Tako, ki je všečen, no, zdaj, vem, da je Tarmac S-Works, da je top kolo, ampak mene čisto dolgo časa mi tale veliko lepši, pa je zelo podoben okvir, ne. Ja. Mislim, jaz mogoče kar, zdaj sem imel 2 stranke tukaj, pa sem po moje malo preveč govoril, pa nisem njiju 2 pustil, da pridete do besede. To veš, ker sem tako vesel, da pride nekdo, se zanima za kolo in pa blablabla, no, nima veze. Skratka, se mi zdi, da ta največji, ko bi rekel, ta selling point tega kolesa je, da si ga res lahko sam pobarvaš, pa sam sestavaš čisto, kako hočeš. Se pravi, dolžina gonilke, verižniki, kakšno balanco, se pravi, spet dolžina, širina, kjer sedeš gor, pač praktično vse od A do Ž, plus še barvo, lahko si sam zbereš s tem, da dobiš še, preden se ga pobarva, dobiš render slike, 3 različne, ko bi rekel, perspektive, in pol pač potrdijo stranke, a je tako v redu, a ni, ali bi še kaj spremenil. Ne? Tako da mislim, da ko dobiš, se veš, ko si sestavaš prvič kolo, ko si ga zamislil, ne? To je pač, ko daš pa luno zaveso dol, ali pa ko ga odkriješ kolo, pač to je že težko, da se ti ne nasmeji. In se mi zdi, da to je čar, ki ga lahko še zmer sestavaš za, če rečemo 105 gor, je to 4,700, če z Ultegro je 6,200 in dobiš ta, ne vem, se mi zdi, da ko imaš neki čist zase, ne vem, a sem pa jaz tak. Malo sem gledal po netu, pa ni spletne strani sploh nič. Oziroma ne moram dostopati gor, sem probal. Niš cyclinga, pa niš bikes, spletno se same prenavljajo in je možno glihka stike probal. Pa sem samo v Google pogledal, pa slike sem pač posrčil in tako, res lepi okviri, lepe barve, no. Sploh teh Frozen imajo vse možne barve. Frozen, jaz sem imel rdečega, to se zdaj že en gospodič iz tam
Vrhanke, Brezovca ali Borovnica, tam nekje voz, je tudi zadovoljen s kolesom. Zdaj le prihajajo pa prvi te, ki so stranke naročile, tako da jaz po mojem mislim, ko bojo te prvi dobila, ne, pol bo imel, pač pa bo še več strank. Se moram s puncem zmeriti, kakšno barvo bi še imeli enega bi za punce vzel za rezervo. Ja, to se pa še zmenila, ne. Ne more se za barvo odločiti. Ja, jaz ti predlagam, da vzameš ene 2-3, Ja. da tam je pol zamena, ta veš, glede na počutje, tako kot čelade počala. Kaj sem še hotel reči, 54 je ta številka, oziroma M, ne? Ja, M. No, večji je od moje dogme, no, tako da številke so tudi malo večje, no, za tiste, ki bojo. Meni je malo prevelik, no, ali bi dal manjšo številko, Ti bi dal po moje krajšo fajfo bi ali pa fajfo, 120 je, ne? Ja. V bistvu je 125. Okay. Ja, oni imajo mere na 5, se pravi. 115 pa bi bilo redo. 85, 95, 105, 115. Ničkam velik ne bi bil. Ja, meni je, jaz sem opazil, da sem tako kot moj oči, on isto starejši, kaj je bil, bolj je sedež, v bistvu je šurajšna velikost večji, pa je bil bolj stegnen gor, medtem ko ta drop med sedežem pa krmilom je bila pa skozi tam okrog 8-9 cm. In jaz vidim, da mi to tudi, da mi dolg kolo mi je v redu, ni mi samo v redu, pač če imam pa preveč dropa. To me pa, ne vem, roke vse me začne boleti. Ja, kaj pač spok, če sedeš ni čisto vago, pol tiš bolj na rokah tišiš. Čeprav, ajde, zdaj vidimo, da tudi... Kaj pa z mojim, kaj še vozil? S tvojim pač, meni je itak, meni je bil problem, da je bil drop med, je bil pač večji, tako da je že to, pa mislim, drugač položaj meni je bil v redu. Jaz s tvojim, ko sem se vozil, ti ne morem toliko reči, zato ker ni bil spet, niso bile direkt moje mere. Sam, ko se spomnim, pa prej, ko sem se vozil z V4 RS-om, pač meni je bil prvi občutek, jaz mislil, da lebdim na koles. Pač meni je številko večjega, ne? Ja, jaz sem imel velikost več. Pač meni je bil ful udoben. Jaz, ko sem se s tem kolesom, to je po mojem najbolj udoben race bike, ko sem ga vozil, je pa res, da sem imel tubeless gor, 28-ke, pa takrat sem Sprintstoni ga probal. Se pravi, s nizkimi, unimi Alta 32-35 in te obroči so top sam za klanc, pa tam, kaj je veter. Takoj, ko greš pa ti na neko brzino, pač ne moreš razviti iste brzine, polka daš više obroče gor, je kar orank velika razlika. No. Tako da to. Pač meni te obroči mi res niso všeč, pač jaz... pač edina slaba stvar, ki je na tem kolnagotu, meni je balanca, zaradi tega, ker ta lok ni v redu, druge ni. Ja, pač to mi ni, pa obroči. Drugač kot sam kolo je super, je pa res, da če gledam polne cene, 5krat rajš pol vzamem to, kar si ti zdaj, kar bo zdaj pokazala, se pravi Dogmo F, kukar pa V4 RS. Pač jaz sem skozi hotel kolnagota proba, čeprej, ko sem bil v Maxiju, ne. Sam itak, če si zastopnik za Pinarello, ne moreš zdaj glih pač probava drugih brendov. Ne. Ampak zdaj, mislim, če bi se jaz odločil, sta par meni še vedno pač BMC pa Pinarello sta tako trenuten svetlobna leta za ultimate race bike, pač vzamem eno od teh dveh. Sploh ne gledam nič drugega, ker mi kako se pele, karakteristike pri kolesu, ki so meni všeč, tudi balanca, pač izgled, vse. Je pač pri teh dveh kolesih meni še vedno pač je to. Pa tvoj bike, tako kot je bil sestavljen, pač lepš kolnagota že ne moreš ne pobarvati, ne sestaviti, ne nič. Pač vse črno, bel pa napis, ta mirror, pač ful lepo. Veš, komu sem ga dal pa zdaj v roke? Ja, vem, si ne večer povedal. Tako da tak bo naredil v 3 letih, 60 000. Ne, pač tako, veš, ne moreš... Jaz takrat, ko sem delal review, sem rekel, da je to, tako bi rekel, najboljši all-around bike. Ko vse dela full dober, ni pa nikjer runo, da je pa najboljš za vklanc, najbolj aero. Če tako pogledaš, kaj jaz pa ti rabim? Ja, se strinjam. Sam jaz zase ga v tem primeru še vedno, jaz če bi kolnagota kupil, bi kupil Masterja. Ne, meni pa C68 mi je. Je pa boljši na spustih, V4 RS, ne?
Se pravi, Se pravi, ni pa to, zdaj jaz se z vsakim pelem. tudi jaz sem Gume so mi tisti, ki so mi bolj Niša, pomembne. pa od očeta sem imel Dogmo F, to 224, se pravi ta staro, pa sem šel na Niša, pa na Dogmo, pa na Niša. Pa so toliko majhne razlike, ki sem se prestavljal iz kolesa na kolone, da ja, pač na koncu, ko pogledaš, bi še vedno rajš vzel Dogmo, sam Dogmo, tako kot bi jo jaz hotel imeti, je 3-krat dražji, kakor pa ta Niša. Ne? In pol, če zdaj gledam v cenovnem razredu, kaj dobiš, je pač ta Niš je meni je topa. Ne? Zdaj logično nekdo, ki hoče pridem pol mersati. Nekdo, ki hoče imeti, mislim, tisti, ki si lahko prvošijo, ne, bo vedno kupil za moje pojme Dogmo ali pa ne vem, SL8 ali pa ne vem, BMC ali pa nekaj, ne. Sam če gledam pa v razredu tako od 4 do 6 jurjev, ne, kad pride glih samo kver dobiš od Dogme, je pa to po moje tako en izmed najboljših dealov, ker razlike so majhne. No. Je pa tle, po moje ta največ je z obroči. Če bi dal jaz na Niša neke slabše obroče gor, bi bila po moje vožna in vse bi bila čist drugačna. To še probi, no. Mislim, ne bom, tako, da ker vidiš že vem. razliko. Ne? Če je toliko velika razlika meni, ker zdaj ti C60 gor, pa so že dobri obroči kao, pa se meni ni dober pelo kolo. Jaz sem zaradi tega, ker vem, kako se pele, ker sem dal jaz pač dosti lažje obroče gor, vem, kako se je pelu in sem bil takrat ful zadovoljen z Colnagotom. Zdaj, če bi gledal čist z Dura-Ace, pač jaz nisem zadovoljen. Bi dal rajš pač tukaj, če bi med tema dvema se odločil, bi jaz vzel rajš Niša, kukor pa veš 40. Sam po mojem so bolj občutki, kukor je dejansko boljše obroč, veš. Fora je, da je počasen obroč. Se pravi, klanc gor. 60, ja. Ja, se govorim tudi teh, ki si jih imel ti gor. Darkotu, pri kolegu sem zrektel C35, je rekel odličen obroč. Okay. A veš, se zaradi tega hočem povedati, da če bi dal druge, ki vem, kako se je vozil z unimi obroči, sem bil ful zadovoljen. To jaz čutim že, ker vzamem C64, pa imam še malke gor, ta nizke alumini. Okay. To res gre v hrib, ne? Sam pri 45 se pa ostane. Ne, to se strinjam, to pa je. Mogoče bi bil kompromis 50. Ja, ne vem. Od 40 do 50. Ne, od 50, ne? Skos, ne? Ne mora biti glih slaba fletna, če jih vozijo na turu. A veš, da to pa ne razumem glih sicer, to, kar se zdaj, a ti kaj spremljaš te prestope, pa kaj se zdaj dogaja? Titkog, pa ja. Pač menedžeri so taki, da bojo šli vsi, če se nam nadskanira, ne? Kaj se tam noter v ekipi dogaja, ker rezultatov ni. Se mi zdi, da kukar pravijo informacije od novinarjev, je to, da se unmu, kaj je Radcliffe ali kaj je tata, kaj kupil, se mu ne da več s kolesarstvom, ker preveč ukvarjati, bi dal rad vse v nogomet. Tako da ja, bomo videli, ker zdaj se za Kwiatkowskiego pa za Pitcocka se govori, da ne bi šla v Q365, čeprav pa sem pa slišal še, ne bom povedal od koga, da je pa praktičen že skoraj za done deal, da gre Pitcock v Red Bull. To pa nisem slišal. Ja, to zdaj bomo videli, kaj moji ptički pravilen čivkajo, ampak ja, ba je, da... Vem, da je vodstvo ni čisto uredeno, da pač... Ja, mislim, meni ta, da gre večja varianta po moje, da bo šel v Red Bull, kukar pa v Q365, kaj ima le, je 5 milijonov evrov na let, ne? In to Q365 težko realno, da ga bojo plačali. Čuden mi je, da ne obdržijo, ker denar imajo, da ne obdržijo teh dobrih kolesarjev, kot je Sivakov, ki je šel, pa ne, še ne par takih, ne. Ja, po moje glih zaradi tega, kaj je noter management, pač takrat, kaj je Brailford, kaj je bil ta, kaj je bil prej, tako je Lavan, kaj je zdaj za vse športe od teh skrbi, ne, kaj je šel stran. Je šel v Manchester, je to? Ja, vse to, tam človek ima iste klube čez. Ja, takrat naprej se mi zdi, da je šlo sam dol. Je nič kva, so zaključila o tem, greva, evo,
Zdaj pa predstavlja še od Jureta Dogmo F, tako da se vrneva čez 2 sekunde. Pinarello, Dogma F, timsko kolo od Ineos Grenadier. Prema je Dores D2, klasičen prenos 36, 52, 30, 11. Integrirano krmilo most. Bura VTO 60 obroči, klinčer. Pneumatike, gume so Grand Prix 5000 TT. To so širine 30, vendar gor ne piše, ker mi to Boštjan Kavčnik. Da za sprovat, tako da zelo lahki. Potem je gor Donešen Berg, Monokok, to je povsem nov sedež, ki pri nas se ga trenutno še ne da kupiti, ker je toliko zaseden, da dela samo za tujino. Je zelo lahek, zelo trd. Tako da, kar je dodatno gor oziroma zamenjan, so zavodne ploščice od Absolute Blacka. So res dobre, nič ne škripajo, tudi če so tudi v mokrem, ne. Potem je noga od menjalnika OSP Nova Ride. To podaja A2U. Pa še tudi v kakšnih drugih barvah, tako da zna ta modra, črna se mi zdi, da so še. Več to je pa to. Košarce je treba še zamenjati, sem dal tiste gor, kar je bil doma za rezervo. Pa je par vijakov je treba še zamenjati, da bo zadeva večkrat lažja. Si kot ja postal. Da mogoče sam še povej razlika, ki jo mogoče čutiš med V4 RS pa tem. A kaj razlike ni? Ja, je razlika. Prost, kaj povem, rečemo, da je vse nečkam bolj trsi, bolj agresiven. Pozicija je popolnoma enakega na V4 RS, pa se na tem kolesu počutim malenkost bolj. Zdaj, balanca je krmilo sicer veliko bolj zasnovano, bolj udobno zadržati, zgori kot spodi, krivina je veliko lepša in pa tukaj, ne, na zgornjem delu je pri CC01 zelo pravokotna, na tem delu se zelo težko drži oziroma s časoma na dolgi furi dobiš lahko mrovince. Ta krmilo je pa res zelo dober. Drugače pa se mi zdi, da je kolo še mečka hitrejši, pa mečka trši. Pa hkrati še vedno toliko udoben, da je to. Ok, nič, grejo ga še zvagati. Sedem, no, 7,2 do 7,3 zaenkrat nekje. 7,285. Ja. Si zadovoljen? Bomo ga dali na 7,1, ne? To je to. Uživite, do naslednjič. Čau.